Te je tedy potekala zaključna prireditev projektnih partnerjev. Oglejte si, kaj so v sklopu tega pripravili v Šalovcih. Društvo Mozaiku, v okviru katerega deluje tudi ekosocialna kmetija oziroma Zavod Korenika, je v sodelovanju z avstrijskimi partnerji iz bližnjega Gozdorfa pred dnevi na posestvu v Šalovcih pripravil zaključno prireditev, s katero so obeležili zaključek projekta Čaj. Projekt v vrednosti 60 tisoč evrov je bil izbran na drugem javnem razpisu Slovenija-Avstrija 2007-2013, kjer operacijo delno financirata Evropska unija, Evropski sklad za regionalni razvoj in služba vlade Republike Slovenije za lokalno samoupravo in regionalno politiko. V uvodu prireditve je spregovoril Alojz Kavaš, predsednik društva Mozaik, ki je skušal predstaviti slovensko stran oziroma vlogo v projektu. Kot je razložil, ta temelji zlasti na izhodišču, da je človek obravnavan izključno kot člen narave, ter da se nenehno vprašuje o bistvu svojega delovanja, odgovornosti posameznika in družbe do sebe ter do družbenega okolja, narave, torej temelji nekako na načelih filozofske antropologije. Pomembno, pravi Kavaš, je iskati stik s samim seboj, s temelji družbe, z izročilom, tradicijo tako imenovanega lokalnega logosa, na tej ravni pa nadalje raziskovati in uporabljati bogatstva narave. Torej, kdaj smo se zbrali, ko bi nekako zaključili projekt Čajti, to je projekt, ki smo ga delali v Kuper z avstrijskimi partnerji. Irmi Pribas je tu na moji levi strani, ona da je na par besed rekla tudi, oziroma kar naj dobro pove, kak se na ta način ali pa kak se zvezi s tem dogaja v Avstriji, pa ka vidimo razliku med tem germanskim, mi pa bi nekako malo poudarjali ta naš slovanski del in ka vidimo razlike, ka pridemo do toga bogatstva. Torej, ka je tistoga, kar nas naravno določa, kar je tisto, kar nas tako obkroža, iz česar mi črpamo lastno eksistenco, hkrati pa identiteto, se mi zdi, ka iz eksistence šele te pride, da je eksistenca zagotovljena, šele te se identiteta lahko pokaže. Torej, to v zvizu, po drugi strani pa ta občestveni, zgodovinsko občestveni moment, ko nas dela kot lokalna skupnost, ko nas dela, ko je tisto bistveno, kar je, kar določa Šalovce, kar določa Goričko, kar določa tega goričkega človeka. Torej, tu iščemo neke momente, neke stvari, ki se nam zdijo pomembne za to, ko se lahko čakamo leta 2025, ko se bodo zjasnila vremena krajncem in panoncem. Človeka pa enega našega velikega citeram. Torej, ko najmo preveč na filozofski ravni, rad bi vam samo povedal, ko smo s tem sodelovanjem za Avstrijci, pa Irmija ne je bila prva, Irmija je bolj zadnja, že prej smo z njimi nekaj sodelovali in se mi zdi, ko so to zelo pomembne dimenzije, ko nam odpirajo nekše naše momente, ko nam kažejo Avstrijci, recimo, ko so v tom smisli razvoja misli, racija, te analitike, pragmatike, bistveno naprej in z tem, ko so naprej, so odzajo. Mi bi pa mogli biti tisti, ko bi pravili, aha, od njih se moramo navčiti, ko najmoš ponavljali za njimi tisto njihovo pot, ki je, more biti malo napačno ali pa ima neke zanke, ko bi se to mi izognili, v tom smislu se mi zdi, ko je zelo fajn sodelovati, ko te iščemo nekši prostor, nekšo Štefan Kuzmič bi rekel, sebi lastivnost. To je tisto, kar je naše, kar nas določa, kar nam daje nekaj. Vse zbrane je pozdravil tudi šalovski župan, ki je priznal, da je bila pred leti odločitev, da občina da del občinskega premoženja v najem Koreniki dobra. Mogoče je bilo v začetku nekaj skeptikov, ampak čas je pokazal, da Korenika zelo dobro deluje, se razširja svojo dejavnost, kar je najbolj pomembno in tudi občina vidi prihodnost podobnega oziroma takšnega delovanja v povezavi z turizmom. Sicer imamo v občini še eno zadrugo, ki je komaj začela delovati, ampak upam, da se bo tudi
bolj težko, da bi se razvijala v takšem tempu kot Koranika, ampak vzor imajo in upam, da bodo po te stopinjah tudi nadaljevali. Kar se tiče delovanja Koranika in pa povezano s občine, moram povedati, da je to izredno dobro. Tudi kujemo določene skupne programe, katere bi v prihodnosti tudi razvijali. Kot je že Lajče večkrat povedal, sodelujemo zelo dobro in pa tudi občina ima, vidi, da je stvar tako z finančnega kot ekonomska, socialnega vidika dobra, ker enostavno moramo priznati, da je iz nekaj ljudi v začetku, ki je tu začelo delati, sedaj tukaj že skoraj 60 ljudi, ki katerim tudi posledično družinam predstavlja neko finančno in pa socialno sigurnost. Vodja projekta z avstrijske strani je poudarila predvsem simbolno in čustveno vrednost projekta, ki je zahteval veliko požrtvovalnosti vseh vpletenih in za seboj pustil veliko vidnih rezultatov, poleg tega pa tudi veliko takšnih, ki se ne dajo pokazati ali opisati z besedami. V naši vlogi za projekt smo navedli delavnice, predavanja, referate in prireditve tu v Šalovcih kot v Gozdorfu. S sabo sem prinesla seznam vseh delavnic, predavanj in referatov, ki je vsem v vpogled. Kar pa iz tega seznama ni razvidno je to, kako in na kakšen način je naše sodelovanje potekalo. Ta občutek pač ne gre napisati na papir. Izvajali smo tudi delavnice, na katerih so potekale super debate, na primer o tej etiketi, ki je nastala. Je čudovita etiketa, na kateri je čajnik in o tem je tekla kar čustvena debata. Vsi ljudje imamo čustveno in racionalno stran in ker danes lahko prezentiramo ta čaj, je razvidno, da smo se pri projektu iz našega čustvenega vidika uspeli zediniti in naše ideje poenotiti. V ozadju projekta je pomembno tudi vzajemno sodelovanje, da se bližje spoznamo in da prijateljski občutki, ki se kažejo v nastalem čaju prijateljstva, ostajajo. Da se z zaključkom projekta ne poslovimo eden od drugega, ampak da tudi v bodoče ostanemo v kontaktu, da bomo morda sodelovali na novih projektih. Vsaj mi bi tega bili veseli. Ključno na tem projektu je bilo vključevanje ljudi. Sama menim, da je čaj, ki je nastal, tisto prav posebno na tem projektu. Vsem so nam znane embalaže za pakiranje čaja, prav tako vrste čajev, ki jih lahko kupimo v trgovinah, v drogerijah. Naš čaj je produkt dela številnih rok. In vse te roke so skrbno ravnale s čajem, ga požele in posušile. In to je trajalo celo leto dni, saj se je projekt začel lani septembra in zdaj ga zaključujemo. Vsak, ki sam ima doma vrt, ga poliva, skrbi za rastline in skrbi za to, da zrastejo, se zaveda, koliko dela je vloženega v to embalažo, ki jo zdaj držim v roki. To, kar je nastalo, je ročno delo, je delo, ki je zahtevalo tudi veliko znoja. V tej vročini ni bilo enostavno in tudi ne vedno prijetno cele dneve delati na vrtu. Tako kot to je v življenju in pridejo tako dobri kot slabi dnevi, tako je bilo tudi pri nas. Tudi mi smo imeli slabe dneve. Vendar pa je tudi to bilo potrebno prebroditi, kajti naš cilj je bil narediti ta čaj za javnost. In to je sporočilo našega teja, našega čaja. Sporočilo mednarodnega projekta, ki so ga podpirale Evropska komisija, dežela Štajerska, pa tudi župana občine Šalovci in Gozdorfa. Ta projekt podpira veliko število ljudi, ker smo z njim ustvarili dejanski izdelek, ki ga lahko vsakdo prime v roke, lahko ga odpremo in lahko ga poskusimo. In tudi diši, res zelo diši. Poleg tega pa, ko ga pijemo, koristi našemu zdravju. To je tisto sporočilo čaja tako za javnost kot za institucije, za naše občine, za turistične pisarne, za veliko število obiskovalcev in obiskovalk, tako v Šalovcih kot v Gozdorfu. In zato smo veseli. Projektni partneri Energie Agentur Steiermark iz Avstrije veliko pozornosti posvečajo klimatskim spremembam. Tudi njihov vrt je ustvarjen na ta način, da izpostavlja pomembnost človekove povezanosti z naravo, z obnovljivimi viri energije in varčevanjem energije. Za njih je najpomembnejše vprašanje, kako vzpostaviti povezavo med človekom, naravo in družbo. Zato izrazito delajo na tako imenovani menjavi zavesti.
Projektno sodelovanje z njimi je odgovorne v Mozaiku spodbudilo tudi k temu, da so že začeli razmišljati o tem, kako bi lahko vključili fotovoltaiko in sončno energijo v delovanje korenike in v delo z marginalnimi skupinami, kar pa je zaenkrat le še na ravni ideje za dobro diskusijo. Vendar pa so se tudi pridobitve, kot je današnji pisano cvetoč in obdelan zeliščni vrt ter sušilnica s šestimi komorami, še nedolgo tega zdele težko izvedljive, danes pa jim že postajajo premajhne. Vse to so si obiskovalci prireditve v Šalovcih lahko dodobra ogledali na lastne oči ter se natančneje seznanili z zelišči in postopki ekopridelave, saj je bilo poskrbljeno za voden ogled po kmetiji zlasti zeliščnemu vrtu. Tudi za želočke je bilo dobro poskrbljeno. Delavke in delavci korenike so za udeležence prireditve pripravili odlično kulinarično izkušnjo z različnimi jedmi, ekološko malico ter domačimi sokovi. Vsak obiskovalec prireditve pa je lahko poskusil sveže pripravljen čaj in domov odnesel promocijsko vrečko očiščevalnega ali čaja prijateljstva. Mentor praktičnega dela je za zaključek na kratko predstavil tudi delo, ki je bilo opravljeno v času trajanja projekta in cilje, katerim so v okviru projekta sledili. Torej, s tem projektom Čaj ti, to je bil projekt med nami in avstrijskim partnerjem, smo mi zasledovali več ciljev. Prvi od teh ciljev je bil, da usposobimo ljudi, ne samo tu iz Šala, ampak iz Goričkega, pa tudi iz Ravenskega. Mi smo tu imeli prijavljeno na tem projektu približno toliko ljudi kot kolegi iz Avstrije, okrog 20, včasih malo večjih je delo na tem projektu. Hoteli smo torej zastavljati ta cilj, da bi čim več ljudi usposobili, da bi znali, da bi razumeli in pa da bi prišli do zavesti, da niso samo zdravila tista, s katerimi se zdravljamo, ampak tudi čaj. Moram vam povedati, da smo mi v teh zadnjih 20 ali 30 let, mogoče že malo pred to našo revolucijo, zelo znižali to zavest pitje teh čajev ali pa samo zdravilstvo. Že Karl Veliki, avstrijski, to je pred stoletji, je že predpisal, da mora vsaka hiša imeti to vrsto čajev pa rastline, ki bi jih potem imeli pred hišo, da bi se lahko zdravili. No, mi smo to v zadnje čase, ko so seveda zdravilska industrija prevzela to vlogo, delali so sintetično zdravilo, smo pustili popolnoma zdravljenje, samo zdravljenje. In tako da zdaj v zadnjem času smo hoteli tukaj tu pri nas obuditi to zavest, da se lahko tudi pomagamo z sami, si lahko pomagamo z rastlinami in zdravili, ki rastejo okrog nas. Bom povedal primer, k nam hodijo iz šol, iz Prosenjakove, Petrove, Šalove, pa tudi iz vrta, Shodoša in šole, otroci na dan zemlje ali pa katerikoli na radoslovni dan sem, da si ogledajo našo dejavnost. In ko vprašam otroke, kakšne čaje pa vi pijete, vsi pravi iz vrečke. Torej, ta čaj iz vrečke, ki ga dobi tam samo po službi, je tista osnovna njegova merilo v čaju. No pa povem, da ti čaji rastejo okrog njihove hiše, na njihovem vrtu se počudijo, ne vejo, da so ti čaji ravno tam prišli. No torej, to je taka ena zavest, ki smo mi hoteli tu pri nas obuditi. In drugo, da bi za dopolnilno dejavnost vse tistih, ki so bili pri nas na usposabljanju in imajo pri nas, imajo doma, mogoče bez zemlje, kot jo potrebujejo za tole normalno dejavnost, ne govorimo o velikih kmetih, govorimo o malih, da bi lahko z dopolnilno dejavnosti, pa tudi z gojenjem, da teh rastlinci tudi nekako dopolnili svoj standard ali pa nekaj zaslužili.